Pozdravljeni, jaz sem Damir Grbanović, avtor knjige Štorklja Loka. In jaz sem Leja Vučko, ilustratorka. Skupaj vam bo predstavila knjigo Štorklja Loka. Gremo. Na trato pri Škofji Loki sta prileteli dve veliki ptici. Na visoko streho sta prinesli kup dolgih vejic. Iz teh sta si naredili gnezdo, v katerem se je iz velikega jajca izvalila mala štorklja Loka. Nekega dne starša odletita iz gnezda. Loka ostane sama in kmalu ji postane strašno dolgčas. Odloči se poiskati prijatelje. Loka razpre krila in poleti k veličastni stavbi nad mestom. Tam zagotovo kdo gnezdi. Že skoraj pri rdeči strehi, ko jo z bližnjega drevesa ogovori zaspan glas. Do štorkljanov, koliko drimam? Oprostite, zadregi vzklikne Loka in se predstavi. Kako pa veste, da sem štorklja? Tiho doda. Sova, ki se ne zmeni za njeno vprašanje, zasuka glavo in se zazre v imenitno stavbo. Naposled se le obrne k Loki in vanjo uperi velike oči. Tole je Loški grad. V njem je muzej, v katerem se lahko marsičesa naučiš, pojasni. Pridi še kdaj, rada imam družbo. Z veseljem ti bom predstavila muzej. Zdaj pa lepo idi, naspati se moram, doda in mehko pomežikne v sonce. Hvala, gospa Sova, gotovo vas obiščem, se poslovi Loka in odleti dalje. Da bi si mesto ogledala z najboljše točke, odleti na goro Lubnik. Iz okoliškega gozda zadoni drrrr. Loka na deblu drevesa opazi ptico z rdečo čepico na glavi. Dober dan, ali vi tako pojete? Jo zvedavo vpraša. Ne pojem, te več trkam, neučakano odvrne glasna ptica. Detel sem, v drevesu iščem žuželke. Pridi bliže, poglej, kakšne vzorce ustvarjajo pod lubjem. Oh, kako čudovito, prava umetnina, zasanjano dahne Loka. A zvedavost jo kmalu spet premaga. Poslovi se od detla in se ponovno dvigne v nebo. V daljavi opazi modro-zeleno bleščeče sotočje in se spusti k njemu. Z brega opazi ptico, ki lebdi na vodi. Pozdravljeni, nekoliko zadržano začne Loka, a se kmalu opogumi. Le kako vam uspe takole lebdeti na vodi? Ptica brez besed smukne pod gladino in v zrak pomoli nenavadne nožice. Nato se vrne na površje in divje zakvaka. Raca sem, nepremagljiva plavalka, jezero reka, povsod zmagovalka. Loka se razočarano zazre v svoje dolge noge. Jaz pa nimam takih nog, torej ne morem plavati, poklapano sklene. Naj ti ne bo žal, se razniži neustrašna raca. Ker imaš dolge noge, ti pogled seže preko vseh močvirskih trav. Plavati pa se lahko nauči prav vsak, tudi ti. Voda je čista in ribico bilo, veš, te so moje najljubše kosilo. V pesniškem zanosu pojasni raca in Loki pokaže, kako se lovi ribice. Srečanje se prelevi v pravo rečno kosilo. Raca se zadovoljno nasloni na bližnji grm in zadrema, utrujena od neprestanega plavanja. Loka potiho odleti in nadaljuje z raziskovanjem mesta. Med pisanimi hišami starega mestnega jedra se stiskajo trije golobi. S prašnimi krili navdušeno pomahajo Loki, naj se jim pridruži. Dobrodošla v našem mirnem kotičku, kjer ni slišati trušča avtomobilov, kot na naš za počitek je. Najlepša hvala, zakliče Loka gostoljubnim pticam. Vendar moram domov, starši me gotovo že pogrešajo. Na širokih krilih od jadra izpod strehe barvite hiše. Na poti domov njeno pozornost ponovno pritegne stavba, ki pa je drugačna, novejša. Okoli nje je živahno, igrajo se otroci. Loka poleti bližje. Naenkrat opazi pevski zborček črnih ptic z rumenimi kljuni.
Kakšne lepe črne barve ste, jih pohvali Loka. Hvala, ji odvrne ena izmed črnih ptic in se predstavi. Kosi smo in prav vsak izmed nas je čudovito črn. A tudi tvoja barva je prelepa, bela, bela kot alpski sneg. Hvala, zelo mi laskate, zadregi odvrne Loka. O čem pojete? Pojemo o otroškem veselju, ki je neskončno, kot vesolje. Poglej, tu je vrtec. Otroci v njem radi raziskujejo in so odlični poslušalci. Daj, zapoj z nami. Peti ne znam, vendar rada igram, ponosno pristavi Loka in začne s kljunom klopotati v ritmu. Kosi se ubrano pridružijo s petjem. Njihova glasba zazveni po mestu. Melodija privabi vse nove prijatelje, ki jih je Loka ta dan spoznala. Sovo z Loškega gradu, raco Sotočja in golobe iz Starega mesta. Pridruži se jim tudi detel z Lubnika, ki zaigra na kos lesa. Glasba seže vse do Trate, od koder privabi tudi Lokine starše. Poglej vendar, tu je najina Loka. Kako čudovito igra, radostno vzklikne mama. Prav zares, in poglej, koliko prijateljev ima, ponosno doda očka. Navdušeno se zavrtita v pesmi. Po dolgem rajanju odletijo domov. Loka je utrujena, a srečna zaspi. Zdaj, ko je našla prijatelje, ji prav gotovo nikoli več ne bo dolgčas. Hvala vsem, ki ste prisluhnili naši zgodbici. Knjiga obstaja tudi v angleški različici pod naslovom Loka the Little Stork, prevedla pa jo je Polona Glavan. Obe knjigi pa si lahko izposodite v vaši knjižnici, knjižnici Ivana Tavčarja. Če pa bi knjigo radi dodali vaši domači knjižnici, obiščite spodnji naslov. Hvala. Adijo. Adijo.